No, prav s to skupino smo potem, ko sem jaz prišel, naredili bolj resen projekt, tudi da bi to glasbeno ustvarjalnost, ki ima ta skupina, posredovali tudi drugim, širšemu slovenskemu občinstvu, predvsem, da bi s to svojo navdušenostjo dali nekje tistega poleta tudi za mnoge druge skupine, predvsem verske skupine, gre striktno za versko skupino, ki poje pri vsaki nedeljski maši na Podružnici. No, ta čas pred enim letom je nastala še ena nova skupina, skupina Šelest, ki je na nek način nekoliko nastala kontra tej skupini, ampak je čisto drugačna skupina. Komorna skupina osmih deklet, ki se ukvarja s čisto drugačno glasbo, ampak je predvsem skupina zelo navdušenih deklet, ki skušajo svoje srednja šolska leta in študentska leta tudi na tak način preživeti, da skupaj nekje to svojo ustvarjalnost pokažejo v skupnem delu tudi z glasbom.